vas kar vprašal, kaj po vašem mnenju razno specialci ste tiho. Ja, razno če ne bo šlo, pa pol lahko pomagate. Ja. Torej, kaj je pomembno najprej na vid doma, prej se sploh odpravite od doma? Povej. Tako, najes se, pa napit, pa pripraviti opremo, a ne? Ok, kaj pa pripravimo? Verjetno na hrtnika, ne? Ja, no. Je kakšna palčka ali pa kakšna smet, debelejša in bom varovalko pustil odprto. In bog ne dej, da se to zgodi, pa vi padete na ta nož. Se predstavljate, da ga bom tako obrnem, ga pa padem na njega. Kaj se zgodi? Odrezani prsti so potem, ja? Se pravi, to lahko precej velika nevarnost, če se z nožem premikate, torej tečete, hodite z njim. Se pravi, kadar z nožem delate, ste vedno statični, najboljše, da sedite ali pa torej stojite primerova, ne? Tarih ima stavljati. Kako? Kako? To vrvico prerezati. Bomo malo. Evo. Rešeno. Stvari za prižgat, zato je to najboljše za motivacijo, za začetek, a ne? Vi štirje specialci boste dobili vsak svoje krasilo, oziroma na posojo, torej dobili boste tudi neke vate. In to vato morate potem skrbno razdeliti med ostale udeležence. Da niste v kakšni mehki zemlji. Potem date ploščico, se pravi kovinska ploščica, ima tukaj napis up. In ta napis mora gledati proti vam. Ne tako, se pravi, morate ga videti. Date na podlago, date ploščico gor takole ploščato in jo potem rahlo prizdignete. Ja, najprej jo date na... Ja, najprej jo date na ploščato, potem jo rahlo prezdignete, palec desne roke date gor na ta napis up in z enim potegom požgete ogenj. Kaj pa, če si levičar? Če si pa levičar, pa obratno. Primeš pa levo roko, kresilo. Akrat. In bi se... Magnezija je ful močno kurivo. Sam je pa to, je pa fora... Daj se kar nekaj dlačice. Samara, jaz govorim, jaz imam besedo, si dvignu roko. Ja, boljše je, da je cupaš, prijem preveč porabiške sila. A čitelica? Samo malo. Mislim, da bi mogel... Watch this, you know. Slow. Smola se lahko uporablja tudi za bakle, ne? Se pravi, smolo date v kakšno kovinsko posodo, jo stopite in notri namočite kos majice ali pa kos kakšnega povoja ali pa eno tkanino v glavnem. Namočite ostopljeno smolo in jo potem to bombaž, torej to recimo, da je nek po... Kaj ne? 30 minut. Ja. Daj se bo tale boljša. Ja, ta bo se. Oj, je bila prošla. Zdaj gremo nabirat. Listje. Listje
rabite prekriti vak od vode, da ne vzgor iz obeh strani. Celi družini. Vsi bite. Ja. A ne, se pravi, najprej so veje, potem so smrekove veje, veje z listi, to morate nabrati. In kupe, kupe listje, pretiravajte s tem odmrnim materialom, se pravi vse, kar je na tleh. Če ne gre z rokami, zameš palico, bom okay, sam pokažem. Pemo. Ej, alo, počakaj. 18, 18, 19, 20. Kom se smeja, boš koga izločil ali ne? Koga vidiš? On mi nagaja. Kdo on? A ja, mentor. Ne, da ti nagaja. Bravo, imamo prvega. Soko. Ti v modri majci, ta v Adidas. V modri zapestanci, ta v beli zapestanci. Zeleni, ja, to so že vsi noter, to je vse prepozno. Ok. Tako ja. Bravo obema. Gremo na mesto. Kar počasi, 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 prosim. Bolj počasi. Oba bolj počasi.